Radio Slovenija in Radijski dnevnik. Ura je 18:30. Lepo pozdravljeni. Rusija in Iran, zaveznika sirskega režima, sta izrazila zaskrbljenost zaradi konflikta v Siriji, kjer so islamisti v obsežni ofenzivi danes prevzeli nadzor nad Alepom, tudi tamkajšnjim letališčem, sirska vojska pa je priznala umik. Iranski zunanji minister Abbas Araghchi je ruskemu kolegu Sergeju Lavrovu v telefonskem pogovoru dejal, da so bili napadi upornikov del izraelsko-ameriškega načrta za destabilizacijo regije. Medijski predstavnik Kremlja Dmitrij Peskov pa je dejal, da si želi, da sirske oblasti čim prej vzpostavijo red na svojem ozemlju. Rusija je predtem danes prvič po letu 2016 na območju izvedla letalske napade. Kosovska policija pridržala več ljudi in zasegla orožje po včerajšnji eksploziji na oskrbovalnem kanalu. Kitajska naj bi vrh izpustov ogljikovega dioksida že dosegla ali pa ga bo prihodnje leto. Slovenska kulturno-gospodarska zveza zaznamuje 70 let delovanja. Jutri na zahodu jasno, drugod oblačno, popoldne se bo oblačnost trgala. Z vami sva Eva Longika Marušič in Smiljan Hude. Dogovor o ustavitvi ognja med Izraelom in Hezbolahom, ki velja od srede, večinoma drži. Z juga Libanona ni poročilo večjih vojaških spopadih. Izraelska vojska medtem nadaljuje silovite napade na območju Gaze. Po navedbah palestinskih virov je bilo ubitih več 10 ljudi, med njimi blizu mesta Han Yunis tudi 3 humanitarni delavci. Konflikt pa se je spet silovito razplamtel v sosednji Siriji, kjer so islamistični uporniki v bliskoviti ofenzivi zavzeli večino drugega največjega sirskega mesta Alep, več Blaž Ermenc. Po dolgih letih relativnega miru v Siriji so islamistični uporniki, med njimi so tudi skrajni islamisti, sprožili nepričakovano ofenzivo proti položajem sirske vojske na severovzhodu države. Vladne sile so se skupaj z zavezniškimi milicami umaknile brez odpora in uporniki so zgolj v nekaj dneh zasedli številna mesta in vasi, vključno z največjo premijo drugim največjim sirskim mestom Alep. Po besedah strokovnjaka za Sirijo Škotske univerze St. Andrews Ibrahima Hamidija je bilo gibanje Hezbolah, ki je skupaj z iranskimi milicami ključni zaveznik sirskega režima zaradi konflikta z Izraelom in izraelskih napadov, močno oslabljeno na območju Alepa, kar so izkoristile islamistične skupine. Te so bile tudi same presenečene, kako hitro jim je uspelo prodreti v to milijonsko mesto. Kot dodaja Hamidi, so tudi ruska vojaška letala z njihovih vojaških oporišč v Siriji prepozno posredovala proti islamistom. Uporniki so torej izkoristili priložnost, ki se jim je ponudila in začeli prodirati tudi proti osrednjemu delu Sirije. Danes so se približali pomembnemu mestu Hama, ki naj bi ga tudi že množično zapuščale vladne sile. Zunanja ministra Rusije in Irana Sergej Lavrov in Abbas Araghchi sta v današnjem telefonskem pogovoru razmere v Siriji označila kot izjemno zaskrbljujoče in izrekla podporo suverenosti in ozemeljski celovitosti te države. Iranski minister Araghchi bo že jutri obiskal Damask in nato v ponedeljek še Turčijo, ki je sicer med glavnimi podpornicami sirskih uporniških skupin. Gruzijski premier Irakli Kobahidze je po množičnih protestih proti zamiku pristopnih pogajanj z Evropsko unijo na leto 2028 danes dejal, da ne bo dovolil revolucije na ulicah ali izsiljevanja unije, ki je pozvala k ponovitvi nedavnih parlamentarnih volitev. Dodal je, da sicer ostaja zavezan evropski integraciji. V Tbilisiju se je sinoči na protestih znova zbralo več tisoč ljudi. Protestniki so se zbrali tudi v drugih gruzijskih mestih, pričakujejo jih tudi nocoj. Gruzijska predsednica Salome Zurabišvili se je medtem razglasila za edino legitimno institucijo v državi. Po njenem mnenju, nelegitimen parlament tudi ne more izvoliti njenega naslednika, zato namerava ostati na oblasti po izteku mandata prihodnji mesec. Kosovska policija je izvedla več preiskav in pridržala 8 ljudi po včerajšnji eksploziji na vodnem kanalu, ki je ključen za 2 termoelektrarni in oskrbo Prištine s pitno vodo. Kosovsko notranje ministrstvo je še sporočilo, da so v okviru preiskave zasegli veliko količino orožja. Eksplozijo je kot terorističen napad obsodila tudi Unija.
Visoki zunani politični predstavnik Unije Josep Borrell je pozval k preiskavi in se je zauzel za odgovarjanje storilcev pred pravosodjem. Priština je prepričana, da za napadom stoji Srbija, kar ta odločno zanika. Srbski predsednik Aleksandar Vučić. Naravno, da oni znaju da to mi nismo uradili. Što da se pravdam, da jurim po svetskim medijima, da im se izvinjavam za nešto što nisam uradio. Seveda, oni vedo, da mi tega nismo naredili, je dejal in poudaril, da ni nobenega razloga, da bi se opravičeval za nekaj, za kar ni odgovoren. Kot je še dejal, imajo tako neutemeljene obtožbe namen očrniti ugled Srbije ter spodkopati prizadevanja za mir in stabilnost v regiji. V poplavah na jugu Tajske, ki jih je povzročilo močno deževje, je umrlo najmanj 9 ljudi, več kot 13 tisoč jih je moralo zapustiti domove. O najmanj 4 smrtnih žrtvah poplav poročajo tudi iz Malezije, kjer se je moralo na varno preseliti več kot 120 tisoč ljudi. Reševalne ekipe s čolni in vodnimi skuterji skušajo doseči poplavljene prebivalce. Začasna zatočišča so postavili v šolah in templjih. Po navedbah malezijskih oblasti se intenzivni nalivi nadaljujejo, zato se bojijo nadaljnega poslabšanja razmer. Glede na poročilo Centra za raziskave na področjih energije in čistega zraka, objavljeno ta teden, skoraj polovica vprašanih podnebnih strokovnjakov, tako iz akademskih vod kot iz industrije, meni, da je Kitajska že dosegla vrh izpustov ogljikovega dioksida ali pa ga bo dosegla prihodnje leto. To vzbuja nekaj optimizma v času velike negotovosti zaradi izvolitve Donalda Trumpa za ameriškega predsednika in posledic na podnebno politiko Združenih držav. Špela Novak. Medtem ko ponovna izvolitev Trumpa med podnebnimi strokovnjaki vzbuja veliko skrbi zaradi njegove podpore fosilni industriji in napovedi, da bodo Združene države Amerike ponovno izstopile iz pariškega podnebnega sporazuma, pa je nekaj več optimizma pri Kitajski. Delež premoga v kitajski proizvodnji električne energije je letos prvič padel pod 60%. Čeprav se skupna poraba še vedno povečuje, pa več kot tretjina vprašanih podnebnih strokovnjakov meni, da je poraba premoga v tej državi že dosegla vrh. 44% pa jih meni, da je tudi količina izpustov ogljikovega dioksida na Kitajskem že dosegla vrh ali pa ga bo dosegla prihodnje leto. Uradni cilji Pekinga so sicer, da bo Kitajska vrh izpustov dosegla najpozneje do leta 2030, potem pa bi se ti začeli zmanjševati. Oglično neutralnost pa naj bi dosegla do leta 2060. Zaradi strahu pred padcem energetskega sistema, kar se je v minulih letih že večkrat zgodilo, o opuščanju premoga sicer še ne govorijo. Kitajska je vodilna država pri vlaganju obnovljive vire energije, ki so tudi pomemben dejavnik kitajske gospodarske rasti. Po drugi strani pa je mreža nevladnih organizacij Climate Action Network v nedavni analizi Kitajsko še vedno ocenila z oceno zelo nizko. Tudi tam menijo, da je Kitajska morda že dosegla vrh izpustov, kar bi bil zelo pomemben mejnik za ves svet, vendar pa državo pozivajo k hitrejšemu opuščanju fosilnih goriv. Znamenita pariška katedrala Notre Dame, ki jo je pred dobrimi 5 leti močno poškodoval požar, je obnovljena. Včeraj, teden dni pred uradnim odprtjem, si jo je ogledal francoski predsednik Emmanuel Macron. Prvotna želja je bila, da bi eno največjih znamenitosti Pariza obnovili do poletnih olimpijskih iger, a jim zaradi pandemije COVID-a ni uspelo, poroča Igor Jurič. Uničujoč požar je sredi aprila 2019 močno poškodoval znamenito katedralo iz 12. stoletja. Se je zgorela celotna streha, uničen je bil tudi mali zvonik. Obnova je trajala dobrih 5 let. Celotne stroške, ki jih je bilo za okoli 700 milijonov evrov, pa so lahko pokrili z donacijami več kot 340 tisoč darovalcev iz vsega sveta. Ti so zbrali več kot 840 milijonov evrov, tako da bo višek denarja v naslednjih letih porabljen za vzdrževanje enega največjih biserov Pariza. Pri obnovi je sodelovalo več kot 1000 obrtnikov in drugih strokovnjakov, ki se jim je predsednik Emmanuel Macron med obiskom še posebej zahvalil. Le choc de la réouverture. Sredi bleščeče obnovljene katedrale je Macron več 100 zbranim gasilcem in obrtnikom dejal, da upa, da bo šok ob otvoritvi prenovljene katedrale prav tako močan kot tisti ob pogledih na ognjene zublje. Toda to bo šok upanja, saj so za to spremembo delali prav oni. Eden od obrtnikov, ki je sodeloval pri obnovi, kamnosek Adrien, je navdušen nad končnim izgledom katedrale, ki jo sicer na zunanji strani še vedno obdajajo gradbeni odri.
Zdi se, kot da je bila katedrala zgrajena včeraj, kot da je bila ravno kar rojena, čeprav je zelo stara. Ampak bila je zelo skrbno restaurirana in očiščena in zdaj deluje res sjajno. Uradna otvoritev katedrale Notre Dame bo sicer prihodno soboto, ko bo zbrane nagovoril predsednik Macron in povabljeni so tudi voditelji držav in znane osebnosti. V nedeljo pa bo sledila še slovesna maša in katedrala bo tako spet odprta za vernike in turiste. V letu 2025 naj bi jih že prišlo 15 milijonov. Radijski dnevnik. V Ljubljani poteka osrednja slovesnost ob 35. obletnici akcije Sever, ko so tedanje organi za notranje zadeve z odločno akcijo zaščitili demokratične procese v Sloveniji in preprečili tako imenovani miting resnice. Osrednja govornica na proslavi je bila predsednica republike Nataša Pirc-Musar. Kot je dejala v nagovoru, ima akcija Sever pomembno mesto v mozaiku slovenskih prizadevanj za demokratično družbo in lastno državo, saj je bila znanilka večjih družbenih in političnih sprememb. V tedanjih časih negotovosti sta se, po besedah predsednice, v slovenskih srcih vnela volja in upor za ohranitev družbenih vrednot ter za odločanje o lastni prihodnosti. To pa je bilo mogoče le zaradi prepleta in usklajenosti političnega in policijskega delovanja. In na temeljih te dediščine je zgrajena sodobna slovenska policija, je še dodala. Spomini na pretekle dogodke, ko so se pokazale naša odločnost, enotnost in povezanost, bi nas morali, kot še meni predsednica Nataša Pirc-Musar, povezati tudi pri izzivih sodobnega časa, saj brez enotnosti pri najpomembnejših vprašanjih ni napredka. Slovenska kulturno-gospodarska zveza zaznamuje 70 let delovanja. Po podpisu londonskega memoranduma leta 1954, ko je bilo jasno, da bo slovenska narodna skupnost postala manjšina na domačih tleh, so z ustanovitvijo zveze zagotovili sogovornika, ki je skrbel za podporo razvejene gospodarske in kulturne dejavnosti. Danes ima krovna organizacija ključno predstavniško vlogo tako pri uresničevanju pravic narodne skupnosti, kot pri snovanju čezmejnega sodelovanja med Slovenijo in Italijo. Špela Lenardič. V času nekdanje skupne države je bila Slovenska kulturno-gospodarska zveza pomemben vezni člen med Italijo in Jugoslavijo. Narodni skupnosti je pomagala razvijati utrjeno mrežo gospodarskih, kulturnih, izobraževalnih in športnih dejavnosti. Geopolitične spremembe so v 90. letih prejšnjega stoletja vplivale tako na položaj manjšine kot na vlogo krovne organizacije, se spominja njen tedanji predsednik Rudi Pavšič. Ko smo izgubili Kmečko banko in Tržaško kreditno, številna podjetja in jasno, da takrat je bilo treba precej delati in prepričevati ljudi, zato da je naša organizacija ostala to, kar je vedno bila. In še vedno je varuhinja blaginje slovenske narodne skupnosti in njenih pravic, ki so jih leta 2001 zaščitili z državnim zakonom. Zveza danes povezuje 60 ustanov, organizacij in združenj. Za njihovo delovanje in uresničevanje pravic manjšina že več kot 12 let iz Rima prejema enako vsoto denarja, 10 milijonov evrov. Predsednica Slovenske kulturno-gospodarske zveze Ksenija Dobrila. Da bi dobili pač nekaj več sredstev, da lahko zaposlimo bodi si v kulturi kot na drugih področjih naše organizirane skupnosti, ker pač rabimo dodatne kadre, ker se dejavnost dejansko širi. Kljub asimilaciji in demografskemu padcu so z vključenostjo mladih v dejavnosti društev zadovoljni. Z optimizmom zrejo na oživitev dveh narodnih domov v Trstu, ki bodo manjšini ponudili nov zagon. Jubilejno geslo, brezmejno povezani, vabi k tesnejšemu sodelovanju tako svet slovenskih organizacij, drugokrovno organizacijo manjšine, kot matično domovino, saj se slovenski kulturni prostor ne konča na državni meji. Na Bližnjem vzhodu se odpira novo žarišče. V Siriji so islamski uporniki v obsežni ofenzivi danes prevzeli nadzor nad Alepom, tudi tamkajšnjim letališčem, sirska vojska pa je priznala umik. Zaskrbljenost in podporo sirskim oblastem sta ob tem izrazila Iran in Rusija. Ta je na območju izvedla letalske napade. Sledi prispevek športnega uredništva, ki ga je pripravil Dare Rupar. V ospredju bodo zimska tekmovanja za svetovni pokal, ki so dokončno odprla vrata na stežaj, in nogometna tekma med Koprom in Mariborom. Lep večer in nasvidenje.
Kot rečeno, vrata zimske sezone so od danes naprej na široko odprta. S tekmovanji, ki se bodo končala v marcu naslednje leto, so ta konec tedna začeli še smučarski tekači, nordijski kombinatorci, biatlonci in deskarji na snegu. Pred tednom dni so smučarski skakalci pred olimpijsko zimo odprli v Lillehammerju, zdaj pa so na tradicionalni postaji v Ruki na Finskem. Kar lep čas so čakali na prvo tekmo, ki jo spremlja Luka Dolar. Pred nekaj minutami se je v Ruki v precej mirnem ozračju v primerjavi z včeraj, ko izvedba treninga in kvalifikacij ni bila mogoča in tudi z današnjim zgodnjim popovdnevom začela finalna serija. 30. po prvi seriji je bil Žak Mogal, ki je drugo doskočil pri 125 metrih in pol in po nastopu šestih skakalcev zaseda peto mesto. Prvič v tej sezoni so med najboljšo 30-erico vsi naši skakalci. Po prvi seriji je Timi Zajc 146 metri najboljši med vsemi v kvalifikacijah, 23. Lovro Kos je 20. Domen Prevc še 5 mest više, torej 15. Najboljši pa je na 9. mestu Anže Lanišek, že dvakratni zmagovalec Ruke, ki za stopničkami po prvi seriji zaostaja slabih 6 točk. Po prvem skoku je v vodstvu vodilni tekmovalec svetovnega pokala Nemec Pius Paške, pristal je pri 143 metrih in pol, ima lepo prednost dobrih 8 točk pred Avstricem Janom Herlom, 138 metri, že več kot 13 točk pa zaostaja tretji uvrščeni Štefan Kraft. Razplet tretje tekme sezone pospremimo v nadaljevanju programa na valu 202. Alpski smučari pa so že v drugem mesecu nabiranja točk. Dobili smo informacijo, da ženskega veleslaloma naslednji teden v Kanadi ne bo. So pa smučarke danes v Killingtonu na vzhodu Združenih držav Amerike, kjer kaže na poseben dan domačinke Mikele Šifrin. Po prvi vožnji veleslaloma je Američanka, tam, kjer smo jo tudi vajeni. Več pa nam pove Nina Smole. Mikaela Šifrin je vodilna smučarka po prvi vožnji, prepričljivo najhitrejša je bila in je že na pol poti do svoje stote zmage v svetovnem pokalu. Zares konkurenčna je bila le Švedinja Sara Hektor, ki po polovici tekme za njo zaostaja 32 stotink sekunde. Tretja je Norvežanka Teja Louise Tjernesund. V prvi vožnji je na izjemno vetrovni progi odstopilo kar 14 tekmovalk, tudi nekatere favoritinje za zmago pa so imele veliko težav in si nabrale visok zaostanek. V finalni vožnji boste nastopili tudi dve Slovenki. Neja Dvornik je po polovici na 15. Ana Bucik-Jogan pa na 16. mestu. Njuna zaostanka sta visoka, obe zaostajata nekaj manj kot 2 sekundi, imata pa lepo priložnost za preboj med najboljšo deseterico. Brez točke je tudi na drugem veleslalomu sezone ostala Andreja Slokar, ki je tekmo končala na 41. mestu. O izidih finalne vožnje, ki se bo začela ob 19. pa več v nadaljevanju večera na našem drugem programu. Deskarji na snegu so sezono tokrat začeli na Kitajskem, kjer je bil v paralelnem veleslalomu Žan Košir 16. V Ruki so tudi tekači in kombinatorci. Med prvimi je svoj izid kariere v sprintu v klasičnem koraku dosegel Nejc Štern, ki je bil 17. Med kombinatorci je na drugi tekmi Vid Vrhovnik, še bliže najboljšim, na klasični tekmi je bil danes 26. Na severu Evrope sezono začenjajo tudi biatlonci. Za uvod sta v Kontiolahtiju Lena Repinc in Jako Fak med pari osvojila 6. mesto. Za zmagovalcema Švedske sta zaostala manj kot pol minute. Repinc je zgrešila le en strel. Ponosno sem nase zato, ker mi je danes uspel. Na progi sem se počutila super, pa tudi mislim, da sem strelsko res, res dobro oddelala. Mislim, da je to ena super uvodna tekma in upam, da bo sezona se skozi samo za vsako tekmo izboljšala. Mešano štafeto so v nadaljevanju dneva dobili Norvežani. Slovenija je morala predčasno zaključiti svoj nastop. Nogometaši Kopra in Maribora so na Bonifiki nadaljevali 17. krog državnega prvenstva. Na Obali se je končalo z 1-1. Domačini so zadeli v prvem, Štajerci v drugem polčasu. Trener Kopra Oliver Bogatino. Zelo previden vhod v tekmo. Z obeh strani in ta rizik nihče ni želel prevzeti na igrišču. In ja, Eurogol, v drugi strani pa ja, tudi mi vedno blizu in potem smo šli na tisto, kdo bo pač prevagal z neko kvaliteto v teh zaključkih.
V drugi tekmi dneva v Novi Gorici Primorje v polčasu vodi proti Muri z 1:0. V svetovnem prvenstvu Formule 1 gre zgolj še za prestiž med konstruktori, kjer je po sprinterski dirki v Katarju lepo prednost dosegel McLaren, ki je končal na prvih dveh mestih. Zmagal je Avstralec Oscar Piastri pred Britancem Landom Norrisom. V seštevku med konstruktori ima zdaj McLaren 30 točk prednosti pred Ferrarijem. Indijec Domaraju Gukesh in Kitajec Ding Liren sta remizirala tudi v 5. partiji boja za naslov svetovnega prvaka. Izid v Singapurju je izenačen pri 2.5. Nova partija za šahovski naslov bo že jutri. V tem večeru pa nov izziv čaka slovenske rokometašice, ki se bodo na evropskem prvenstvu v Innsbrucku pomerile s Slovaško. Zmaga je danes za morebitno napredovanje v drugi del prvenstva skoraj obvezna. Poslušali ste Radijski dnevnik, urednica Špela Bratina, voditelj Smiljan Hude, napovedovalka Eva Longi Kamarušič, tonski mojster Matija Narobe.